Dawson. Diagnoza amnesia. Akcija 2. Jaz grem pod vodo pogledat, kaj delajo skalmani na tvojem gliserju. Konec. Če ti bo uspelo ustaviti gliser in pošiljko, se bo to močno poznalo pri Xovem ilegalnem preprodajanju orožja. Konec. Ustaviti? Pozabi, akcija 2. Uničil bom tisto ilegalno orožje. Akcija 2, tukaj je akcija 1. Naloga je opravljena. Ste pripravljeni na ognjemet? Skalmani so odšli. Če si ti pripravljen, smo tudi mi. X, drugo službo rabiš. Vidim eksplozijo, akcija 2. Odlično, akcija 1. Zdaj pa daj v četrto in jo pobrišijo tam. Konec. Razumem, akcija 2. Se vidimo v vesolju. Konec in adio. Odvrzite orožje. Uspelo mi je! Ko sem izoliral virus, mi je uspelo najti cepivo za rdečo kugo. Čest, doktor Pendero. Ampak bojim se, da bo morala vaša Nobelova nagrada še malo počakati. Jaz imam drugačne namene za rdečo kugo. Velike načrte, res zelo velike načrte.
sporočilom od ministra Norrisa. Na zaslon! Action Man, pravkar smo izvedeli, da je doktor X ukradil virus smrtonosne rdeče kuge. Grozi, da bo okužil cel svet, če mu ne izplačamo 1 trilijon v zlatu. A obstaja zdravilo? Mislimo, da ga je doktor Pendero pravkar razvil. Ampak doktor X je tudi njega ugrabil. Počakaj sveže novice. Ne! Ne odpirajte! Minister Norris! Kugo ima! Zelo dobro opazuješ. Res je, minister Norris je okužen z rdečo kugo. Zato ima samo še 48 ur življenja. 48 ur, v katerih mi lahko priskrbite 1 trilijon v zlatu, ali pa bom cel svet okužil z rdečo kugo! Ta nori psihopat! Žak, reci, da si sledil, odkud je oddajal. Povej mi, da veš, kje je doktorica. Samo malo, ja, tukaj je. V džungli, nekje blizu Alto Paraiso. Tam je nekakšen podzemni laboratorij. Gremo, ekipa. V ekstremno akcijo! Bega, Action Man. Doktor X-ova grožnja? Tako je. Tudi če bi doktor X virus razpršil iz letala, bi lahko okužil samo 1 ali 2 mesti, preden bi ga našli in se strelili. Ja, res je. Združeni narodi pa bi lahko izolirali tista mesta in kuga se ne bi razširila. Ne skrbite. Če sem se kaj naučil od doktor X-a, da nikoli ne daje praznih grožen. A tudi... Ena sama smrt je še vedno previsoka cena. Ampak če X dobi 1 trilijon zlatu, ga ne bomo več mogli ustaviti. In točno zato ga moramo ustaviti takoj. Življenje ministra Norrisa je odvisno od tega. Odkrili so nas. Nadaljevati bomo morali po tleh. Žak, prevzemi krmilo. Žak. Razumem, Natali. Jet Extreme pristaja. Action Man, glej to. Uspelo nam je, dobili smo doktor X-a. Ne. Kaj? Kako to misliš, ne? Ne.
To je bilo preveč lahko. Nekaj je narobe. Zelo dobro, Action Man, ampak nažalost ne dovolj dobro. Padel si naravnost v mojo past. In sedaj imam še zadnji delček, ki bo pripomogel k mojemu planu. Jet Extreme. Tako je. Če hočem razpršiti virus po celem svetu, ga moram spustiti v stratosfero. In samo Jet Extreme lahko leti tako visoko, pa ga ne bo nihče sestrelil. Tega ti ne bom dovolil. Ampak ti me ne boš mogel ustaviti. Ti boš zdaj spoznal groso, ki čaka cel svet. Rdečo kugo. Ne! Odlično. Sta že okužena z rdečo kugo. Njun konec bo grozen in neizbežen. Doktor X, Action Man je pobegnil. Nič hudega. Čaka ga taka usoda kot preostanek sveta, samo da imamo Jet Extreme. Stoj, z nami greš. Nisem čisto prepričan v to. Zemite si malo počitka. Ti pa res veš, da se je treba prikazati. Nisva še na varnem. Nat in Nak sta okužena. Doktor X je zavzel Jet Extreme. Doktor X, Žak Dupri je pobegnil skupini, ki ga je šel iskat. Kakšna smola. Ampak na srečo, izgleda letalo nepoškodovano. Sam ga bom pilotiral. Je doktor Pendero na krovu? Da, doktor X. Odlično. Naložite kontejner z virusom na letalo. Čez nekaj minut bo cel svet začutil posledice rdeče kuge. X je odletel z Jet Extremom. Poslušaj, preden sem se izstrelil, sem vklopil sledilno napravo. Mogoče ga lahko izsledimo in se strelimo. Ne, doktor Pendero je na letalo. In ker doktor X in Skalmani ne nosijo zaščitnih mask, lahko sklepamo, da mu je uspelo narediti cepivo. Rešiti ga moramo. Brez njega Nat in Nak nimata nobene možnosti. Action Man, ustavi doktora X. Ti si zadnje upanje, ki ga imam. Ki ga ima cel svet. Mami! Mami! Oče! Ne! Preveč ljudi, ki sem jih imel rad, je že umrlo. Zato bom ustavil doktor X-a. In potem te bom rešil. Tebe in Naka, pa tudi Norisa. Obljubim. Greva! Koordinate določene, ampak to je noho! Strinjam se, ampak samo tako lahko še ujameva Jet Extreme. Začetek izstrelitve! 5, 4, 3, 2, 1, zdaj! Srečno, Action Man. Približujemo se stratosfer. Pripravite se na izpustitev virusa.
Samo še malo. Zdaj! Pozno, Action Man, smo že v stratosferi. Ko odvržem ta virus, se bo razširil po celem svetu. Potem me niti ti ne boš mogel več ustaviti. Glej, kako bom okužil cel svet. Sprosti, ampak kot zdravnik ti tega ne morem dopustiti. To zdravilo. Ne, ne, pa ne moja rdeča kuga. Uničil se moj zlati virus. Plačal boš za to nesramnost! Ne! No, in tako se je končal teror doktorja X. Nisem tako prepričan. Ga bodo pa kar nekaj časa popravljali. Pridi, moj prijatelj, vključno z ministrom Norrisom, bodo zelo veseli, ko te bodo spoznali. Drži se, korenjak. Prosim, zdrži. Je to mogoče? To! Jet Extreme se je vrnil! Naloži spominsko datoteko. Nalagam. Aktiviraj virtualni spominski skener. Aktiviram. Moj družinski dom. Res ne bom nikoli našel miru. Kaj je ta kraj? Vajra, analiziraj in imenuj. Najbližja primerjava je romunski samostan iz 12. stoletja. Vajra, analiziraj in imenuj. Iščem. Korelacija najdena. Lokacija Himalaje. Verjetnost 89%. Himalaja. To! Vajra, posodobi datoteko, shrani in izhod. To je čisto navadna vrv. Meni je vseeno, kako izgleda. Ampak ko visim na pečini in se borim proti Skalmanom, vem, da se ne bo strgala. In z ljudmi je povsem enako. Pomembno je, kakšni so in kaj delajo. In ne, kako izgledajo. Ni važno, ali so majhni, visoki, suhi, debeli, beli ali črni. Pomembno je, da so videvni, da ti pomagajo, da so zvesti in odkriti. In enako velja zate. Kajti dejanja so bolj pomembna kot besede. Verjemi mi. Jaz vem.